Gledate Gorenjska poročila na GIP TV. Knjiga Vrtovi in parki na slikah Narodne galerije je rezultat sodelovanja Narodne galerije v Ljubljani in Arboretuma Volčji potok, ki se je začelo pred 5 leti. Najprej z projektom razstave povečanih reprodukcij v parku. Iz tistega sodelovanja, ki je bilo zelo dobro sprejeto, je izšla knjiga Cveti in ženske in to je pravzaprav nadaljevanje na nek način sodelovanja, zelo tvornega sodelovanja z lahko rečem, kolegico Jasmino Marjan na širšem področju, skratka na področju oblikovanja prostora in vrtov. Najprej sem sama pogledala po bogati zakladnici umetnin Narodne galerije. Pogledala sem najprej dokumentacijo, nato tudi umetnine v živo v depojih. Tako sem naredila en zelo lep in bogat izbor, iz katerega sva potem skupaj izbrala 24 umetnin. Lahko bi izbrala celo mnogo več, ker imamo res obilico odličnih, kvalitetnih umetnikov in njihovih umetnin, ampak ker sva že prvi knjigi nekako ugotovila, da je 24 umetnin odlično število za predstavitev ene sebine in njeno razlage, sva ostala kar pri 24 umetninah in tudi tokrat ugotovila, da je to dovolj, da se sprehodiva zgodovinsko, stilno in vsebinsko od srede 18. stoletja pa tam do 20. 30. let 20. stoletja. V čem je poudarek v tej knjigi? V tej knjigi je poudarek na motivu vrtov in parkov, ki se na slikah kažejo kot slikanje krajine. Saj so vrtovi in parki oblikovana krajina in ko so slikarji svoj pogled obrnili v krajino, so tam ugledali tudi park in vrt. Mogoče namerno, mogoče zaradi naročnika ali pa so sami videli v tem neko lepoto in estetiko, ki so jo želeli upodobiti na sliki ali pa upodobljenca postaviti van. Saj je oblikovanje krajine delo človeških rok, tako da je povezava med človekom in naravo vedno bila v tej obliki prisotna in tako tudi na umetninah. Kaj za Arboretum pomeni taka knjiga in kaj za Narodno galerijo? Torej, za nas vsekakor pomeni to knjiga, ki je nastala v zelo dobri družbi, se pravi z Narodno galerijo in pa tudi nek, recimo, da smo dokazali, da lahko tudi stroki, ki so na prvi pogled različne, zelo tvorno sodelujejo. Tu ne gre samo za to, da se sodeluje dva avtorja iz dveh nacionalnih javnih zavodov z področja kulture, ampak tudi zato, da prije do nekega tvornega stika med dvema strokama, med umetnostjo in zgodovino in pa recimo med vrtnarstvom v širšem smislu in da marsikatera stvar postane lažje razumljiva tudi umetnostnemu zgodovinarju, če je raztolmačena v neki zgodovinski perspektivi in pa tudi recimo za moje področje je pravo odkritje, koliko nekega dokumentarnega gradiva je na slikah ohranjenega, kljub temu, da pravzaprav ni bilo kot takšno mišljeno. Ne? Se pravi, krajinarji in slikarji so slikali slike iz drugega namena, ne zato, da bi dokumentirali prostor in čas večinoma, ampak lahko to res beremo tako nek dokaz skozi čas o razvoju oblikovanja parkov in vrtov na Slovenskem. Ja. In kateri avtori so predstavljeni? V knjigi je predstavljeni 19 avtorjev in najstarejši med njimi Valentin Metzger, baročni slikar. Na to pa sledimo večinoma slikarjem 19. stoletja, naj omenim tiste, ki jih naša publika in slovensko prebivalstvo najbolj pozna, to je tudi Richard Jakopič, Ivan Vaupotič, Anton Gvajc, Josip Germ, Žmite, Vetah in tako naprej.